Gledajte to lepoto, te je razgleda, a? Ej, tamle babe, ej, ta mala babe. Ti pa sam da te žive misleš? Ti se spleta, viš koliko je bab pohriba? Se je vedno pri teg začneš. No, pa tudi nekaj. Pa gledaj, rinke se vidijo lepo, naprej na skuto. Na drugo stran, a vidite, to je Storžič, a ne? Čist je ta prvi pa kočna. No pa se že pa košuta vid. Ampak, razgled, a ni to nekaj ne lepega, no? Ja, zdaj ti mi jaz eno prigodo povedal. Je en moj prijatelj pelo ženo v hribe. Pridata na vrh. Krasen razgled. Jasen, kad bi na vrhu. Žena prav, jaz sem ostala čist brez besed. Jaz sem pa rekel, pojta pa vsak dan sem gor pripel. Ja, kje se pa on ta drug? Je! Ej, Pavle! Pavle, že hri, sam ne more! A veš, on je ta prvi kot v hribi, pa še malo smo mu nagajali. Dobre, zdrž še malo, no, Pavle! Ej, hej! Ej, hej! Da se rok, jaz tako lepo potrpem. Ej, če boš držal, mir se malo, no! Dej, dej pahem ga, pahem! Kaj, dej ga malo? Da, kaj, dej ga malo. Dej se malo, Pavle. Var poglej pa v švrh vidu! Pavle, var poglej, var! No, a nas vidiš? Se si sam rinu znam, kaj pa? No, ej. Malo ta sno je tukaj na vrhu, veš? V noškem zesnu. Hvala, imaš pa težak rukzak. Ja. Kupak, ne? Ja, imaš malce to je bilo tako, kaj s teboj? A nimaš novele čip za podpred svoj? Ja, kako pa tu skrb s pantlovski? Kako, daš vasel? Mi smo pa tu čist pozabili. Ali mi je zmanjkal? A zmanjkal je? Zmanjkal, ampak ma mi je še! Za vse ne. O, pa je rekel, da bo vse zrihtala, ne? Kje malca? Kam pa je dala? Aj pa je to je tako, ki un, a veš, ki je povabil ženo, da je srečo prijatelja prav. Maradona, kako z danes nekaj poskočen videti, kako pa da si tako živahen pa živ, oči te kar sijejo, pa pa je s teboj. Ja, je rekel, veš, a to pa hribe naredijo. Pa, ti si bil v hribe. Ne, jaz ne, je rekel, žele pa že 14 dni gor. Jo, Madonna, Pavle, si nič od nas dokola težko hodil. A nisi rekel, da gremo za cel dan? Jo, pa cel letos, to nisi žejo, šnoc. Ti se vsej tudi zate bolj. Ja, to bo že noge umivati, ne pa za... Te me je to prvo, jaz imam žulc. Noter, ne, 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 to je škoda, škoda. To pa zdaj ta nova lekarna, veš, tu plašu ne znam. Zdaj, to je špirit, ja, ker sem tako pobral. No, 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 Pavle, no, ti se boš še nazaj dol pride, no. Se bo kar padl dol. Če sem dol, pa šupil, pa mi tudi nazaj. Zdaj bom še jaz malo ga videl, koga se bo. Pa v salamo ven potegnu, ali koga, Pavle? Pa pa tako išeš, tu se za... Krk si fix! Šunka, šunka! As ti to naredil! As ti! Ja, jaz tudi ne! Kdo ti ne? Oma, da... To za to, ja, Pavle, a nižim češ koč čutu, da imaš ružak mu bolj težak.
Pavle, a se... Pa si se nadihal? Si se zdaj nadihal? Bomo eno za pet. Dajte ga malo potulažiti, bomo naj eno za pet. Dobro, so te na to ščati. Rastejo v Črni gori bele planike tri, za njo vedo le orli, rosa umiva ji. Še bom noro planike nabral in jih prinesel dolino nazaj. Tri bele zvezde, troje oči, vsaka za lep spomin. Prvo prinesem mami, stara ji dan drži, drugo sestrici mladi, jutri se omoži. Še bom goro planike nabral in jih prinesel dolino nazaj. Tri bile zvezde, troje oči, vsaka za lep spomin. Tretjo prinesem zate, čuvaj mi jo skrbno. Naj te spominja na me, še me nazaj ne bo. Še bom goro planike nabral in jih prinesel dolino nazaj. Tri bele zvezde, troje oči, vsaka za lep spomin. Tri bele zvezde, troje oči, vsaka za lep spomin. Bravo, ide. Sve še kaj gre? Ja, sad nemo, srk, to nič škodija, ješ? E, pa pozadnji ponavljac treba. A veš, kako je tudi jedan prišel Rime? Pa pride se na tako, veš. Kako bi te rekel? Galantno babo. Lepotico, za ohrim je bila kar prelepa. Pohna, veš, tako, povsod pohna. In v glav nekaj došlo. Glaš pa fest nabita. In seveda, skrbnik prav, ja, kaj pa bo tam? Prav, dec, ja, jaz bom ena jajca na vko, pa malo. Košutka nejte gora, ne, pa en pir bom. Ja, je rekel, v skrbnik prav, ja, kaj pa za soprogo? A ja, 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 za soprogo, za soprogo mi pa ene dve razglednice prinesli. Služaj! Koga doma jemo, ne? A mi še ena, čeprav to ni vina, pa tako, za na zdravje, pa še kaj nemo zaprela, ne? Za na zdravje. Ja, jaz imam pa še en žul. Ne, imam en žul. Vrnot na li? Ja. Če je on zaplava, ne? Toska, ko na dobice je zbrano brace nas, vesi nas za bojno zdravice zdaj na glas. Ko zace se nalimo, nalimo do vrha, do draga si popimo, aha, do dna. Vinski zemlji prvi kozarec ta veljaj, izvisto ji služiti prisezimo sedaj. Kozarce se nalimo, nalimo do vrha, do draga si popimo, a ta, do dna, do dna. Znoj, držimo še sebi, Солнце жарко віце, глядь, приятел круг. По серце все налимо, налимо до верха, до дна все попимо, а-а-а, до дна, до дна.
Ja, hej, to pa treba pa je resno. Ja, to je pa himna, ker pa moramo v redu zapeti. Ja. Naša skrava.